je nastopila v Halifivoli. Pevko so nastanili v Ljubljancem, Avstrija Trend hotelu, v katerem jo bodo v predsedniškem apartmaju za 750 evrov na noč razvajali, kot se za kraljico spodobi. Leseno je lidno pohištvo, kraljevska postelja, razkošni pogrinjek, kopalnica, ki skupaj z džakuzijem in savno deluje kot kakšen ameriški privid, so le nekatere stvari, v katerih uživa lepa Brena. In čeprav kraljica Turbo Folka ni imela posebnih zahtev, je med drugim pokusila specialitete, kot sta perutninska pašteta in govej rozbif v jurčkovi omaki, nad katerimi je bila preprosto navdušena.